za preuzem vodstva. Mislim, da je vse v redu, da bo to dober skok. Tako je, odlično Robert Kranjec. Odlično Robert Kranjec proti 130 metrom še enkrat. Danes se bo boril za najvišja mesta. 131 metrov in pol, ocene med 17 in pol in 19. In seveda Robert Kranjec bo v tem trenutku zanesljivo prevzel vodstvo z ogromno prednostjo. Tako je, ogromna prednost Roberta Kranjca. Ta znaša včeraj 141 metrov v kvalifikacijah, v katerih je skakal za trening, kajti je osmi med tekmovalci v svetovnem pokalu, ki nastopajo. Nekaj težav je imel Prevc, pa odlično, še enkrat več, odličen skok Domna Prevca. Imamo še enega finalista, odlično Domen Prevc, 129 metrov in pol. In Domen Prevc ocene med 18 130 in pol potrebuje za prevzem vodstva. Včeraj 136 in pol. Dvakratni zmagovalec Okura Jame. Mislim, da je odlično prišel z mize Peter Prevc in to mislim, da je vodstvo. Še en odličen dosežek Petra Prevca. Ja, trojno vodstvo Slovenije po prvi seriji Lanišek, pa na petem oziroma na šestem mestu. 131 metrov in pol, to je takšna daljava kot pri Kranjcu, ocenem 4.19, 1.19 in pol, 9.3 točke dodatka. Mislim, da bo tole dovolj za prevzem vodstva Petra Prevca. Peter Prevc, Robert Kranjec in Domen Prevc na prvih treh mestih. Lanišek je na šestem mestu, torej res izjemno skakanje naših tekmovalcev. Peter Prevc vodi 6 točk in pol,